V minulih dneh je v Ljubljani po dolgih letih propadanja in polemik o rušenju ali obnovi padel Kolizej. Nekoč največja in najveličastnejša zgradba v mestu. Smo z njegovim rušenjem izgubili zgodovinski spomin ali dali priložnost novim tokovom, ki bodo naprej pisali prihodnost. O tem bo sodila zgodovina. Za zdaj vemo le to, da bo na ruševinah nekdanjega Kolizeja zrasla nova stavba. Zgrajena naj bi bila do leta 2015, ponujala pa bo gledališče, poslovne prostore, hotel in stanovanja. Mesto v mestu, pravijo. V času rušitve Kolizeja spomnimo, da ga je veliki France Prešeren štel med hudičeve hiše. V stavbi, ki je dolgo veljala za največje ljubljansko poslopje, je bilo 6 dvoran in 126 sob. Zgodba o rušenju že leta propadajoče stavbe je dolga skoraj 8 let. Nekateri predstavniki arhitekturne in spomeniškovarstvene stroke so dejanju nasprotovali, a stavba je bila zapuščena, poškodovana, ogrožala je varnost ljudi. Zavod za varstvo kulturne dediščine je pred začetkom rušenja tudi sodeloval pri demontaži spomeniško zaščitenih elementov. Ne vem, mene je bilo strah, sem šel kolega obiskat na tom. Ker sem hodil, mislim, v redu, les drži, ne. Ampak ne, to je bilo obupno. V stavbi so bila dolgo stanovanja in skladišča. V zapuščene prostore so se zatekali tudi ljudje z roba, od drugod in od spodaj. V fotografski objektiv je njihove zgodbe 2 leti lovila fotografinja Viktorija Rozman. Kar vidite v zadju, predstavlja polno nekih dogodkov in polno nekih dogodivščin. Včasih zgradba za zabavo, danes na žalost dom za brezdomce in narkomane. S tem primerom sem se začela ukvarjati leta 2009. Kot umetnico oziroma fotografinjo me je pritegnilo tudi to, da stavba izgleda precej propadlo. Zanimalo me je, kako izgledajo tudi njegove sobe, kar sem potem na lastne oči tudi videla, da izgledajo kakor njegova zunanja podoba. Kolizej, namenjen vojaškim prenočiščem, je bil zgrajen med letoma 1845 in 1847. Načrte zanj je izdelal graški tovarnar in arhitekt Josip Benedikt Vithalm.